Na Ajdovskem gradcu nad Vranjem so razvaline višinske naselbine iz poznega 5. in 6. stoletja. Arheologi so raziskali velik del najdišča in ga uredili v arheološki park. V naselbini so prebivali staroselski Romani. Sezidena je bila po enotnem načrtu. Na vrhu so stale cerkvi in krstilnica. Na pobočjih okrog njih stanovanske hiše, vse pa je obdajalo obzidje z obrambnimi stolpi. Pokopališče je bilo ob poti zunaj obzidja. Cerkvi sta bili dolgi do 16 in široki do 8 metrov. Notranje stene cerkev so bile poslikane, tla pokrita z maltnim tlakom, okna zastekljena. Zgornja cerkev se je na vzhodni strani zaključevala z apsido. Verjetno je bila to glavna cerkev, v kateri so opravljali mašni obred. V spodnji cerkvi je pred polkrožno klopjo za duhovnike stala štirinožna marmorna oltarna miza. Cerkev je bila verjetno konsignatori, prostor, v katerem so birmali. Ob njej je stala krstilnica s šesterokotnim krstilnim bazenčkom. S cerkvenim kompleksom sta bili tesno povezani hiši pri zgornji cerkvi. Prva, z več prostori, je bila največja in najudobnejša hiša v naselbini. Druga, enoprostorna hiša, je edina imela talno ogrevanje, ki je zagotavljalo, da v njej ni bilo dima. Vse stavbe so bile zgrajene iz lomljencev in malte. Za tla so uporabili kamnite oblice, jih prelili z malto in površino zgladili. Vhodi v hiše so bili navadno zavarovani z vetrolovom. Pri nekaterih hišah na robu naselbine so za eno od sten uporabili kar obzidje. Strehe so bile krite s skodlami ali slamo. Z nekaterih se je deževnica stekala v vodni zbiralnik. V njem je bilo prostora za 120 tisoč litrov vode. Ponekod je še mogoče slediti obzidju. Odkriti so bili tudi ostanki obrambnih stolpov. V takšnih višinskih naselbinah so še dobrih 100 let po propadu Zahodnega rimskega cesarstva živeli staroselski Romani. Ti so bili tedaj večinsko prebivalstvo na ozemlju zdajšnje Slovenije.